Dame in gospodje, reporter Milan sem ponovno na sledi resnice. Kot ste morda zasledili, so pri naši mariborski snagi ugotovili, da sicer ločujemo, ampak niti približno ne, tako gospodarno in dosledno, kot bi morali ravnati z odpadki. Zato so se odločili, da bodo preverili situacijo na terenu. Ta trenutek smo na Panonski ulici v Mariboru, kjer že preglejujejo. V bistvu naj orišem situacijo, ob klasičnem smetarskem avtomobilu se pripelje tudi avtomobil z delavci snage v civilu, ki potem preiskuje vse skupaj, kako to poteka, bo razložil gospod Vinko. Dober dan, pozdravljeni. Ja, čude, nič posebnega, tak je, 30% približno še vedno ne ločuje in po domače dela svinjarijo in se potem skrijejo za temi, ki so vestni. Ne? Kot ste rekli, tu imate naš smetarski avto z našimi pridnimi delavci. To je tako imenovana naša snagina policija v tem trenutku, ne? Ko ne pobiramo, ko kontroliramo. In pa mi, ki smo prišli z avtom kot poseben tudi nadzor, mi pa smo snagini kriminalisti. To je zdaj malo v hecu, ampak tako da vam orišem, da zdaj ne je predolgo. In kot vidite, mi zdaj tu sortiramo, mi smo to razsipali, žal pač tak je. Videli smo, da se ljudje ne držijo, seveda ne vsi, ampak tisti posamezniki. In zdaj probamo seveda storilce najti. Globa, ko mi posameznika ovadimo, ko najdemo recimo njegove stare dokumente, položnico, pa to, kar je obremenilni dokaz, je 100 evrov. A, tako da ni hec, bisto to, če ja, človek... Ni hec, dobro, ni zdaj taki dnar, je pa bolj vzgojnega pomena, da bi ljudje končno začeli ločevati, ker morate vedeti, lahko jih 100 ločuje, pa 3 ne, pa imamo šmorn celi, ne. Vinko! Ja? Napiši, imamo ga. Kaj? Ivan Gavrilovič Petrinja. Med papirom not je bilo. Kaj? Dokument? Na konzervi piše. Ja, pa kaj si blesal, ti kaj misliš, da ima imena na konzervi? Pa na voji smo se zmenili, bodimo natančni, vse preverimo. To je pa šteta, dobro, iščite dalje. A to je res natančno bilo. Ja, ne, gledajte, to more vse biti boljše, da jaz pol to ločim, ne, pravo od plevela, ampak more, to bi tako treba, ne. E, Vinko! Kaj je? Zdaj vem, da se ždr na mene samo kekece med plastiko. Kaj si lačen ti? Ne, natančno sem. Kaj te samo pa štete, vun iščeš? Kako pa veža pa šteta? Če nisem ti povedal, da ne ti zanuješ tu. Čuješ, kaj boš ti delo, svoje delo, boš nekaj, zdaj tudi imamo novinarje. Gospod je specializiran za prehrambene artikle. Ne, pač zdaj, ko ločuje, ne bi jaz to tak vzel. Pač gledajte na to, da smo zelo natančni in da storilce tudi najdemo. Šef! Ja, kaj je vida? Ola gumi med biološkimi. Eno, kam pa naj dam med papir? Se pa to biološko. Ja, pa kaj si blesal, ti to je guma, to se ne razgradi. Ja, fila je biološka, tako da vuno vrni pa sprazni, ono pa med plastiko, ne si? Dobro, pa kaj ste blesali, vsi skupaj, no. Poiščimo tu, ko so napake, poiščimo storilce, dokumente, položnice, kaj te nehali s tem? Vinko! Kaj je? Kaj, Avstrica lahko ovadimo? Zakaj? Je tu med steklo, imam Franz Krajner. Ma dobro, zdaj pa ne. Dobro, dragi dami gospodje, da seš ne bo zavite, resnice ni policijom, da mar si komu smrdi. Dovolj je.